Pozdravljeni v oddaji Ustvarja iz malinca. Danes bomo z malinco Andrejali pripravljali velikonočne dekoracije. In sicer bomo delali tega le zajčka, ki ga lahko obe dekoracije, moram povedati, lahko ustvarjamo iz odpadnih materialov, kot jih imamo doma. Prazne flaše, nogavice, ker nam je eno stroj pojedo, ena nam je ostala. Delali bomo pa tega zajčka, to smo že enega naprej naredile, ki ga lahko upravite za dekoracijo ali pa kot igračko. In še enega zajčka, ki še pa tale pa še ni dokončan, ki je v bistvu lonček za rožico, za jajčke, ne vem, za kulje, za karkoli takega. Ja. Kako veliko smo že snemali, sem kakih ustvarjalnih delavnič? To še pa nismo. Nismo si mislili, da ste to snemala. No, jaz res nisem nadarjena za ustvarjene stvari. Andreja je bolj, da zdaj bo me danes malo bolj naučila. Jele, umetniško gimnazijo si hodila, nekaj si mogla se naučiti, ne? Ok, pa začnemo kar z zajčkom, da ne bomo predolgi. Tako. Kaj potrebujemo? Dajma sam povejati. Najprej rabimo nogavičko. Ok. Rabimo dve gumici. Ok. En flumaster ali pa belo barvo, odvisno kakaj barve nogavico imate. Zdaj, če je svetla, lahko kar z flumasterom, kakim alkoholnim, a potem, ko se ne zbriše dol, narišemo ali pa z belo barvo akrilno ali okay. pa temparo. Rabimo še pa polnilo. Polnilo, ja. Polnilo je pa lahko, ali imate riž, ali imate, tole so neki otrok, bi, ko niso uporabni, lahko imate mivko, pesek, dejansko neko stvar za napolniti, da, da ni, kako se reče, pretrda. Ja, da se da gumica čez. Da se da gumica čez. Tako. Okay. Lahko tudi kako seno ali pa kaj takega nafigate, ja. Kar pač imate, kar bote najli. Kar bote najli doma, oziroma pred hišo. Zdaj lahko si pomagamo z enim lončkom ali pa z neko stekleno kozarcem, da lažje nafilamo. Ja. Ok, ja. Takle. Zdaj to napolnimo. Fajn je, da je kar, pač, odvisno koga bote napolnili, tak velik bo. Ok. Torej, moramo fajn napolniti tole. Ja, ja. Ok. Takle. Malo me leti okrog. Ja, to je ustvarjalno. Tako, tako. Se reče, ustvarjalna. Ustvarjalni nered. Ok. Tako. Jaz sem roza zajčka. Jaz sem sivga. Ja, tukaj je dovolj. Pa lahko še malo več ležal, malo večji. Ok. Dobro. Ne, še malo. Idemo še malo nafilati tole z temi otrobi, tako je to. To so neki tudi obrubki. Ostanki, ja, od žit. Takle. Lahko malo potlačite noter. Lahko tudi, če imate kak star poštor, ko ga ne rabite več, ga mislim, ponilo, date tukaj noter. Karkoli pač. Karkoli, najdete doma takega. A miš, da bi šlo, če bi tudi kak kr, časopisni papir dali, da bi daje dve kruče. Moj ne bi fajn stal pol, da ja, se obračal. Ja, ja, ja. Evo, to se miš, da dovolj. Pa ja, kakor veliki, kakor boš dala, no te tako veliki bo. Ok, tole ja. Smo nafilali na tak način. Kaj pa naslednji korak zdaj? Zdaj daš pa zgornjo gumico najprej, okay. Na koncu tega polnila. Zdaj, kakor si ga daš, tak debel ga zajčka imaš. Ok. Glede na to, da zdaj v praznikih malo več jemo, bi mogli malo bolj tako polne narediti. Polne narediti. Ok, si moj... To je kar vredo. Jaz sem takega fit naredila. No ja, mi smo mini zajčka. Aha, zdaj kaj pa zdaj? Zdaj pa daš še na sredino eno okay. gumico. Ok. Vmes. Pa kaj zavežeš, ne? Sam ne, daš še. Ne, dva, kaj da je vkolj, da je fajn. Aha, odvisno, kak velike so, ne? Ja. Tako da dobiš dve neke krogelce. Fajn je mogoče spodna malo večja. A je to vrjo? Super, odlično, Nastja. Ja, se imam malo žilice, vidiš, imam. Viš, ko se stava veliko drugih, pa sem to sve. Evo, to je zdaj osnova tega zajčka. Takle izgleda. Čistizi. Zdaj pa vzamemo škarje. Ok. In odrežemo šestka. Najprej po sredini. Ha, v sredini naredim kva? Po sredini zarež do gumice, malo pred gumico nahaj. Ok. Obe plasti. Ok. Gre? Ja, ja. Kaj pa zdaj? Ajde, tako vredo. Ja. Odrežemo. Mogoče lahko malo nižji dol, da ti bo lepš padla ušeska. Tak. Razumem. Tako, zdaj pa ta ušeska oblikuješ v obliko ušes. Znači, pač na vsaki strani malo odrežeš, da bo pol bolj ušeskom podobno. To pa ne znam. Pa lahko jih tudi malo skrajšaš. Kako to naredim? Takle. Ne veš, tako malo na okroglo ga odrežeš. Malo na okroglo ga odrežeš. Tako ima zajček ušesena. Ja, jaz res ne vem, Andrej, kak ušesa ima zajček. Mogoče pogledate prej, kak zajček zgleda. Ja, lahko šest, odvisno, kako dolgo je zoka imate, načeljamo ga lahko tudi malo skrajšate. Ja, na špico naredi v spodi. A tudi na drugi ne. Strani? Ja, tule, da bo špička. A takle? Tako. Tako odrežem. Po obeh stranih, ja. Jaz se očimam. Evo, a to?
Tako, ponoviš na obeh. Aha, ti si že obe. Ne, nisi še. Ne, nisem, samo pokaži mi, kako mora razrezati ušesa, ker niso si tek nadarjeni, Andreja. Kaj pa vem. Evo. Da, pa še drugega. Ok. Aha, tudi li imajo, štumpi so malo volnini, se fajn podjemuje tole gor. Ok, to je zdaj naslednja stvar. Kaj še pa, posljamo pa že tek skor konc. Pa še pa narišemo očke. Aha. Pa drke. Pa je to. Prilepimo nostka. Pa zavežemo še lahko kak trakec okor kuratu, da bomo... Aha, da, da je malo, da olepšemo ga še ja, malo. Ja, da ne bo se gumica videla tam. Torej, danes ko zdaj še sledi lišpanje zajčka. Tako, zdaj se bo tam ta fajn del. Ta fajn del, okej. Okay. A to je pa res hitro, to je ful fajn, da lahko z otroci delate, ne? Ja, tole bomo mi za danes z Aljačo delala popovdan tudi. Ful fajn. Evo, jaz sem ga že. Tak je, a ni tak malincest, ha? Tak. Nekaj take mini škarice. Tak je, ja. Tak je ušeska, ima taka navihana. Se ja. Kaj ponosna na sebe. Moje pa bolj wow, dolgo, tak je tvoj lep. Dolgo uhi. Jaz res nja. Smisla, da bom imela lepšega pa. No, ja. Novi lep, tekmovanje se nadaljuje za lepšega zajčka. Kaj zdaj, Andreja, mora narediti? Zdaj pa nariš učke. Ja. Dve Zdaj. Pikice. Okay. To je ful težko. To bo šlo. To bo šlo. Jaz si bom pa z belo barvo, zaradi tega, ker se bo črna tule malo bolj slabo videla. Ok. Tako da bom z akrilnimi barvami pa ščopičem malo slabo. Jaz pa z alkoholnim flomastrom. A te gorejo? Odlično. Nas. Ok, zdaj bomo pa prelepla nos. Ja. Lahko ga tudi kar narišete nosek, da so pa tele take kugelce. Kje se to kupi, te kugelce? To so teh, teh trgovinca z ustvarjalnim materialom. Okay. Z barvam, se te kugelce tudi kake papirnice. Lahko pa tudi kar iz papirja narediš, a ne? Lahko tudi bi. Lahko pa tudi kar enostavno narišeš tam. Narišemo, da ne kompliciramo. Ja. Ok, jaz bom se to nalepla, tole nos. Pa brkec se še nariš nos, ja. Bomo še napisali potem pod video, kjer se sestavine, mislim. Sestavine, potrebščine. Potrebščine. Mi smo bolj kuharskih. Navajene. Ja, snemanje receptov, ne pa teh ustvarjalnih. Takle. Da verjamem, da če bojo tole otroci pomagali, bojo tudi zajčki ful bolj zabavni nastali. Ma se meni je zabavno. Čekaj, zelo brke, to tudi ne znam. Čekaj, ta unga pogledam. Tekle mora izgledati približno. Brkice. Tri brkice na eno stran. Mimo. Tri brkice na eno stran. Jaz bom zdaj naredila dvojčka unga tamle. A ja, dvojčka predpripravljenega. Ja. En brkec je malo šel. Odličen je. Znaš kaj, da bi še gumica malo bolj ga potumpala, da ti bi bolj stal. Takle, sem kar. Čakaj, se bom trakeče. Trakec. Kako je potumpala? Ali stoji, stoji. Odlično. Je še trakec. Zdaj sem podala. Lahko zbiraš, imamo tule malo več barov. Kaj pač imate doma, takega darila? Čist navadni trakeci. Jaz sem zelenega dala, sem se odločila. A, jaz pa tega oranžnega kohnusko pa še. Dobro. Jaz pa te, da bo res tako malince, da veš, roza, zelen. Odlično. Kako pa zdaj, ga bo zadavila? Ja, da ga. A lahko mašnico naredim, ali kako? Kako si to misli? Ja, lahko tudi kar tak zavežeš, kakor pač. O, nos mi odpadl. Se ga že dotaknem, možda pritisnem tam. Ni še suho, lahko počakate vmes, da se posuši, pa pol... Ali pa kar narišite in mogoče malo lepo rosto. Ja, tako. Zdaj sem ga bom preveč teto zavezala, mogoče. Kaj je zadavila? Kaj tako odrežem? Veš to tako snežako, ko si šal privezala, ista varianta. No, iz tega nisem počela. Zdaj za snežake smo že malo posli. Ok. Evo. Ja, jaz mislim, da mi je kar uspelo za prvič. Jaz Bo. Mislim, da sem podprofesionalka. Odlično. Evo. Zajček, številka dve. In zajček, številka tri, ki ima težave z... Dvojčka, daj ga tega v sredino, da bo ta. Da bojo prijateljčki. Da bodo prijatelji. Tukle trakec nekaj mi nagaja, noče se dalo. Ja, tak je. Pač je nagajivi zajček. A ne? Tako. Ok, to smo naredili. Gde še ga stredila, da bo, da ima stoji, na družbo. Stoji. Ok, pojima še poimenovale. Ampak gremo zdaj naprej. K drugi stvari in sicer bomo delali, tale še ni suhaj, bom previdno prala, takega zajčka. Iz plastenke bomo izrezali zajčka. In potem bomo ga pobarvali z kakimi akrilnimi barvami. Akrilnimi, ja. Lahko tudi, lahko s tem, ko se barvajo stene, z pač z barvami za steno, ja, tako.
Ok, znači imate kje barve za steno. Če bi se dobro primila, to nisem probala. Najboljše je akril, no, ko se akril, pa tudi barve za steno. In to bomo pobarvali in potem bomo na koncu dokončali še, ko mu narisali in posadili noter rožico. Ampak, dajmo zdaj prvo pobarvati. Imamo vsaka na Okay. Zdaj tako je, lahko si direktno izrežete, lahko si pa narišete, pa potem izrežete. Jaz sem reč narisala, ker drugač ne bo v redu, da bo bolj ravno. Pa že tako ni, pa zdaj všesa naredim tako. Ja, tako ven. Le, tule, dva všeska ven. Bolj, ko si ustvarjalna, boš bo. Mogoče si mi premala naredila všeska. Pa nista enakomerna, nič za to. Ne za to, v redu bo. Bo, samo tako, je več otroške. Vse v redu, vse to je fajn, tako zvija. Jaz pa ne bom naredila nič všest, ker bom pol iz rožice, oziroma posadili bomo tole travo, ko zgleda, da je suha, sam ni, ta sveža. To je mogla povedati. Ja, bom všest, ker naredila iz te trave, tako da jih ne bom naredila iz plastenke. Ok. Kaj pa lahko v bistvu vse bolj posadimo tukaj noter? Tule noter, lahko kakršne koli rožice, lahko tudi... Kaj, če pa ne znam? Zapihaj noter, to ga lukno vidiš. Aha, okej. Pa pa škaj ne maži. Okej. Okej. Pazimo sam, da je mogoče kakvi manjši otroci, da se ne bojo gliho rezali na tem robom. Tudi se lahko, če ne bote pazljivi. Ja, tudi ni izme se lahko. Okej. Manj pa le zelimo. A, sem preveč visokega naredila? Pač se jo, bo pač malo višji. Moj pa ne bo za rožo, moj bo pa za flumastre, sem se odločila. Odlično. Zdaj pa sam čim bolj ravno nastja se bo. Malo še vode noter ostalo. Moč pa ne posušite prve flaše. Ok. Gremo zdaj naprej. Oh, zarezala sem v šesto. Najlažje je polo okolo brezati, prvo si narisati okolo brezati. Pa pa detaljno. Pa pa in je detaljno. Evo, takle, sem zdaj okolo brezala. Moj je pa raven. Tvoj je pa raven. A ti ga reši pobarvati, jaz pa še v šesto. Ja, jaz bom pobarvala. Ok. Z belo barvo. Oj, si tako želim, da bi lepa v šesto naredila. Se ti bo, uspelo ti bo, Nastja. Lahko je tudi nam iz bele, naprimer, ne nimo kako tako svetlo sivo, ali pa svetlo roza, barvo, ne rabim čisto bela. Tisto barvo, kaj je doma? Tako. Tako. Ali pa tista, ko je otrokom najljubša, ali pa vam najljubša. Mi smo našli doma belo barvo in so tu malo bele. Imamo tega ustvarjalnega materijala. To mogli kakaj zbitljici, ta ne malo vedno doma. Tvoj materijal. Jo, vse smo nabrali. Vse imamo. Vrez, da bi rabili, smo vse, vse stvari smo nabrali, vrez, da bi rabili, trgovino. Tako. Jo. No. Odlično, Nastja. Hvala za tako motivacijo, Andreja. Čeprav sem zaznala malo sarkazma v tvojem glasu. Ne, ne. Evo. Ti si že pobarvala, kava? Pol. A res nisem že vreda? Odlično. Pač malo manjša všesama. Ne, ne. A malo nisem čisto tako ravna. Kaj pa zdaj zelo pobarvam? A lahko dajmo to na sredino. Dokaj imaš tam le svoje krožniče. A ja, prosim. Kaj me je vzela mojega. Nisem vedela, ali kaj sem, jaz sem takega velikega, da bom kar s tretjim čopičem, lahko pa s tistim za navadnim malim, a ne? To zato zdi, da boš me dohitela. Ja, da nam zdi jaz zadnja, vse to je tekmovanje, kdo naredi prej lepšega zajčka. Prej pa, aha, imamo hitrostno in oblikovno, ali kaj se zdajmo reče. Oblike, ja, malo skrbi, da, malo šipka sem na tem področju. Zdaj, če bo tukaj noter, da bote kako rožico posadili, lahko dvakrat prebarvate, da res ne bo se zemlja pa čez videla, da bo. Da je čist prekrivno. Da je čist prekrivno. Mislim, kako močne barve imate. Kako pa zdaj, aha, zdaj pa da najlažje je, da date pa roko noter, pa tek barvate. Da še od spodi. Da še od spodi lahko lepo pobarvate stvari. Fajn je, da ni plastenka ona z ravnim dnom, da je tako malo tako... Ja, ko ful lepš pride. Ja, lepš pride, ko potek stoji zajček na nogicah. Evo. No, tudi pobarvamo. Lahko. Lahko pa tudi ne, ali? Lahko pa tudi ne, se načeloma se spodi ne bo vidno. Ok, lahko delate iz velike flaše, te liter pa pol. Lahko pa tudi z kakaj manjše, pol literske, če hočete imeti različne oblike oziroma različne velikosti. Lahko družino zajčko naredite, dva velika, mala. Ja, plastenka mi tako ponavadi doma velik. Jih lahko potem uporabimo za takšne stvari. Tako. Drugače jih pa recikliramo. Absolutno. O, shit. Kaj pa je? Jaz sem pa malo roza barve zdaj tu zravno. Jaz pač imela malo roza, zgaj nekaj bo lep. O, kako se smakala. Pa se lahko roza z tega pobarvaš.
Ja, kak to misliš? Ja, zdaj čuga, zmeši pa. A res? Ja, pa da javno, no, no. To bom zmešala še. Ja, pa ne, mogoče ne čiste roza, ker če neš imela preveč roza, tak manj. Ja, pa zakaj bi ne bi smela imeti roza čist? Ne vem, lahko tudi. Po želji. Ne, moram, oblikovno moram tekmovati, da moram biti previdna pri teh stvarih. Evo, jaz sem pobarvala. Zdaj. Aha, jaz tudi, jaz tudi. Ravno kar. Odlično. Zdaj pa bomo pustile tole, tako dolgo, da se posuši. Posuši in se vidimo potem pri okrasitvi tega zajčka. Mi dve sva nazaj, poslušilo se je, kolikor tok, enega smo že vmes porisali, takle mora zajček zgledamo od blizu, da vidite. Zdaj bomo porisali še najna dva zajčka in ne sem, da bomo ga porisali, bomo pokazali, kako se to potem uporabi. Andreja bo ja. Jutro posadila travo. Ki ni suha. Jaz bomo dala uporabljati, bote videli zakaj, da ima zdaj to porisati. Za risa treba biti dva flumastra, eden je črn. Eden je roza, lahko tudi kakor druge barve, ampak ja, lahko tudi da roza z akrilnimi barvami ali pa s temperam pobarvate na vrh. Torej, če prav razumem, moram narediti zdaj ušeska. Ja, dve učke. Kaj, če pa si tak pokaži, aja, to pa res ne bom mogla gisati tak. Lahko probaš. Takle. Moram celo pobarvati. Andreja in Anja pravita da. Zdaj sem skoncentrirana. Kaj, če mi bo izkrstil, to lahko pa s tem akrilnimi barvami pobarvati. Ja, ali pa s tem parem. Ja, na tole se bo potem parel tudi fajn primljena, tako da brez problema. Evo. No se ka? Jo, to može biti pa res natančen. Ka? Ja, no, le, jaz to uho barvam. Jaz pa ošes nimam, ker bom ošes se naredila iz rožice. Evo. In pa bodo vi lahko pod video komentirali, kateri je lepši. Sem pa bolj skregala. Sem pa bolj skregala. Evo, to je eno uho. Jaz drugač nisem risarsko sposobna, ako bi se temu rekli nadarjena. Tako da, res ni težko tole narediti, tudi če nimate talenta, tako kot jaz. Ali pa tudi, če imate tudi otroc, bojo tole z lahkoto zmogli. Evo. Smo tako smotan čopič, tako ne gre. Ja, mišli, da se dolgočasi, ako ne gre? Ne, po mojem je bolj zabavno. Ja. Najni gledalci se držijo za glavo, mišli, da je to slab znak. Po moje je, ko sem tako skoncentrirala in dodavala. Evo, jaz sem drugega si prvo s flumastrom narisala, zdaj ga bom še pobarvala, da bo lepši. Da bom premagala Andrejo tekmovanje. Prosim, želiš? Nič. Imaš kakšen komentar? Težka bo. Čakaj, da le daj smo travo sedim na tak. Lega. Lega. Krimičev je, ja. Sem imala, zdaj imala šest. Zdaj bolj taka mucika zelja. Ok, jaz sam v šesa. Zdaj je, učke še narišem. Zdaj pa tule malo. Ok, zdaj pa. Jaz tole osadim. No, zdaj se pa pripravite. Trava prihaja. Pričeska je to. Oziroma v šeski bojo. Jaz sem bila. Ne, ne bo šlo. Jaz sem dala pa noter. Rajš svojo. Tole je pogoč bolj, da ga te ven pol delati. Zdaj možete imeti celo svinjano. Ampak ne, vsi imamo nekoga, ki ne bo spucal. Zdaj že. Tisko se najbolj reži v odzadju. Po malo bo to luha. Evo, učke so. Lej, kako so lepe narisala. Zdaj jo poglej. Poglej ti tole. Tako je simpatija. Poglej ti tole. Wow. Sem zdaj malo tole omazano temne, ampak. Zdaj še čopke im naredi. Ja, čopke še bo dobil, da bo imel šiske. Evo, kako je lepo. Tako se potem zabavljate tudi sami, ne samo otroci. Ja, tudi za odrasle je to ful. Vamo. In da bojo opazili gledalci, da smo vsem vmes najedli, da smo ful bolj polne energije. Ja, jaz mislim, da bo. Jaz tudi mislim, da se bo opazili. Da bo tega koncentracija, prej sva hitele, ki sem le lačna. Jaz še nos sem naristala, evo. Zadnja faza, pobarjam še nos. A ja, ki zdaj tudi glava je tu. Preveč barve. Na tako eno smer. Že odkar sem bila v studni šoli, nisem sledeni čopiči risala nič. Zdaj, da imam spet, obodiš svoje znanje. To je pa že res... Možda zdaj odkrila, da se... To je pa že res velik let. Poglejte, a ni čudovito. Popolna zmagovalka sem. Nas je tvoja pomoč bom nabla. Ja ne, kako še premagala. Zdaj, no. Kaj mi tule drž? To je to prelepo travico. Ja. Tekle, malo bolj nizko. Ja, da ima se tako brn, da bodo ljudje videli. Ja pa, tako čakaj, da zavežem. Ok, zavežemo, ne rabite trave, lahko date kakve lepe rože.
To je ful lepa rožica, drugače. Trava. Za okrog skalnjak. Lahko date tudi slamo, naprimer. Neka uška je uno, oh, uno grmičijo je, veš, kako strašilo zgleda. Se je taka, kul, cool, meni všeč drugače. Sicer moja je lepša, ampak no, ja. Dejmo, pa še pomagala sem ti, tudi, da. Da imaš plus točke. Plus točke. Imamo vse. Tri zajčke iz štumpa in tri zajčke iz, kak se temu reče, plastenk. Da ga vidim. Yeah. Da ga odbližje pokaži. No, še ima. To je tako resko strašilo. Ne, to je zajček. Evo, to mora se zaliva to travo. Ja. Okay. Lahko pa, ja, ker to dejan res ni suha. Tole bi lahko še malo postrigli, sprizirali, mogoče natopirali, pa ja, tako koračke naredili, mogoče bolj življenje hama. No, tole bi najbolj všesi nekaj prizora, ampak ok. Ok, torej, en zajček, v katerega še bomo dali jajčka, en zajček za šolske potrebščine, en zajček za rožice oziroma v tem primeru travo in trije zajčki, ki bodo krasili našo velikonočno dekoracijo. To je to. Odlično. Lepo se imejte in poskuste. Čau, čau.